Gledate oddajo Klepet ob kavi. Zdaj pa bo abrakadabra, čira čara, lari fari, strela udari, pa še kaj, ne, bi lahko bilo. In naj se zgodi zelena neki. Evo, tole je za našo današnjo gostjo, ki po mojem, da ne bo užaljena, če ji bom rekla, da je moderna čarovnica, čeprav bojda je lepši izraz čarobnica, ne? Tina Orel danes v naši družbi, jaz sem ti pripravila posebej energijski napitek, energijski v večjih, ne? Pa sem rekla abrakadabra, pa ljubezen, pa tak naprej, ne? Ker februar je tukaj ljubezni, ne? Evo, izvoli. Hvala. En tak koktelček iz trav, iz kalčkov za razstrupljanje, zdaj se ta cajt začne. Kakšen je okus? Dober. Dejansko, ne? Ja, meni je dober. Nekaj sem povohala, sem mislila, da bo slabši, pa ni, je super okus. Ja, ker zgleda, da bo zelo slab okus, ne? Ta zelena barva ne govori o obetajočem dobrem okusu. Ne, ampak sem presenečena, da je tako dober. Ja, dejansko. Moderna čarovnica. Danes boš govorila o tem, kako lahko ženske bolj vstopimo v svojo dejansko moč in kako lahko to, da nam nekdo reče, da smo čarovnice, lahko vzamemo tudi kot dobro, ne? Ja, ko sem jaz iskala ime za moje te mesečne programe mentorske, sem mislila, ja, čarovnica ne bodo razumeli, ne? Mogoče bodo narobe razumeli, potem sem jaz rekla, ne. Čarovnice se meni zdijo take, ki znajo ful dobro zdraviti, kot neke zdravilke včasih, ne? In sem rekla, naj bo tu, ker jaz želim transformacijo. Vešče bi lahko dala tudi, moderne vešče, ker vešča ve, ne? In vešča je vešča marsičesa. Marsičesa, ja. Odlično. Torej, te moderne čarovnice, tudi tvoj program in to, kar si dejansko zadala in si začela že pravzaprav v drugi polovici 2019, se mi zdi, da precej s tem, govori o tem, kako lahko ženska postane bolj ženska, ker ta svet je precej moški v tem smislu, da uporabljamo to drugo stran možganov bolj, več je logike, več je razumnosti in tako naprej. Ženska energija je pa tista malo bolj fluidna, mistična, nevidna. Ja, jaz sem spet začela pri sebi, ne? Se ti zdi, da sem se kaj spremenila v enem letu zdaj? Izjemno se mi zdi, da si se spremenila. Ker jaz sem pri sebi opazila, ne, pač plači položnice, skrbi za otroke, pejdi v službo, poskrbi za to, da se boš še lepo imel. Sem pri sebi videla, da tu nekaj ne štima. Meni mi je bilo, nekaj mi je manjkalo, no, ne vem, kako bi povedala. Ni bilo tistega, da bi rekla, jaz pa zdaj ful uživam. In potem sem ugotovila, da res smo pa tudi take stranke sem jaz imela, take ljudi, ki so hodile k meni. Sem videla, da so te uboge ženske, ne vse, ampak večina je bilo takih, ki niso znale iz tega labirinta ven. Kako se osvoboditi tega, da se vse mudi in da mora vse hitro. In potem sem jaz sama začela razmišljati, ja, pa sej jaz isto delam, ne? Sej jaz isto delam, kako bi naredili, da bi nam bilo lažje. In potem sem enostavno ugotovila, da je pač z različnimi vajami, tehnikami, energijskimi vajami in da smo čim bolj v flowu in da ne toliko razmišljamo, pač v glavi obrnemo, rabiš navodila, ne, tu ne moramo kar znati, ne. Eni morajo na glas slišati, tako da jaz prav ful na teh programih povem ljudem, da morajo v glavi si pazi, kaj delaš, tudi ko kuhaš, bodi v ženski energiji. Kaj to pomeni? Ja, pašto ti lahko skuhaš, se mi mudi in kuhaš in si jezen, nalogo moraš narediti, ali pa si v miru, isto minut boš rabil. In se daš, okej, zdaj bom naredil to, ker drugega itak ne morem. Ja, razumem te. Dejansko, mislim, da so zaradi tega moški kao boljši kuharji, ker ženska mora skuhati za familijo, da ne bojo lačni, se zmeri modi, zmeri hiti, zmeri nori, ker gre pa moški v kuhno ponavadi, pa itak umaže, nočemo vedeti, koliko posode, ne? Ampak on uživa v tem, ne? In potem mogoče so zaradi tega moški boljši. Ja, sej, tu v bistvu bi jih mogli mi oponašati, ne, če tako pogledamo.
ampak jaz sem videla, da ni težko. Par globokih vdihov v trebuh, da gre vročina iz glave dol, si narediti pavzice v dnevu, tudi v službi, da se zavedamo same, da smo tako, da se pač same damo v to žensko energijo, ker drugi nas ne bojo. Ja, tudi Lučka Koščak je z nami govorila o teh modernih čarovnicah, kako so na nje gledali dejansko včasih, kako je danes, dajmo preveriti njen odgovor. Ne, mislim, da se je nekaj drugega, mislim, da nismo mi nič krive bile, da so nas, da smo bile enostavno preveč močne. In čas preveč močni ljudje grejo. Glave, ki štrlijo, letijo. Ja, tako. In mislim, imamo mi isto intuicijo. Samo moramo si vzeti malo časa za sebe, ker se silno radi razdajamo. Se ljudje spomnijo, kako so v resnici mirni in lepi. Moški, ženske, imam vse rade, otroke, drevesa, vse. Ampak ženske so tako dragocene, jaz imam ful rada ženske. Mislim, tako jih spoštujem, ker vem, čez kaj moramo iti. Vem, kako nas vzgajajo, vem, kako vzgajajo fantke in kako punčke. Še zmeraj, a veš. In se mi zdi, da je fajn, da se zavemo svoje moči in jo uporabljamo sebi in drugim prid. In vsega tega se danes ženske ponovno učimo, ponovno torej, mogoče se niti ne učimo, ampak ne se spominjamo nazaj tega, kar je pravzaprav že v nas, ne? Ja, točno tu. Vse tu je že v nas. Mi nič ne, nobene tople vode odkrivamo. Mi tu smo vse vedeli, vse naj bi vedeli, ampak ker je ta tempo tako hiter, na tu ful pozabimo. Imaš 1, 3 in 6 mesečni mentorski program. Kaj to v bistvu pomeni sploh? Pač jaz sem videla, ko so ljudje hodili k meni na svetovanje Jyotish, da je enostavno ti v 1 uri ne moreš strpati preveč podatkov. Ker nima smisla. Bolj samo naštevaš in vprašanje sploh, koliko si oseba tu zapomni. In jaz sem bolj rajši rekla, da jaz bi šla rajš bolj v globino. Zato, da se res zgodi neka transformacija in da človek, ko gre od mene, da pač bo drugi, no. Čisto tako dobesedno povedano. Da ne bo isti, da bo nekaj se zgodilo, nekaj tako klikne, aha, zdaj pa mi je jasno, zdaj sem pa čist drugi, zdaj pa grem naprej. Tu je bila moja želja in potem, ko sem razmišljala, na kakšen način bi lahko tu naredila, so prišli ti programi, mi na misel, pa tudi ljudje so sami potem spraševali, ker so hoteli več. Več, ne samo enkrat, ampak večkrat pride. Kaj delate pol z ženskam moderne čarovnice? Kaj delate potem? Vedno je na prvi vrsti Jyotish karta. Zmeri pogledamo, kako so trenutno planeti za to določeno osebo, kaj prinašajo, kako so tranziti, ali ima obdobje sadesati ali nima. In potem jaz prilagodim čisto vsaki osebi čisto individualno program. Ko vidim, ene bi rade bolj poslanstvo, ene bi rade bolj šle v žensko energijo, ene zanima bolj družina, ne moramo pa vse mešati, ne? Se osredotočimo pol na eno področje in tisto probamo počistiti vibracijo. Ok, počistiti vibracijo, pa hkrati verjetno ozavesti določene zadeve, da lahko narediš korake naprej. Ja, točno tu, ampak če imaš ti, recimo, da si nekje ranjen na enem področju, ker si imel v otroštvu določene stvari, je treba to vibracijo najprej počistiti in pogledati, ki v karti se tu kaže tudi, da je mogoče slabša ta vibracija in ko tu vemo, naredimo iz minusa plus. Samo tu se da, se tudi Jyotishu se temu reče upaje, tu so preventivne tehnike, ko so jih uporabljali že 5000 let nazaj, samo da zdaj, če mi beremo te tekste, oni bolj govorijo o teh mantr, ko so peli mantre, tudi mi pojemo mantre na teh programih mentorskih, samo je tu bolj moderno, pomoderno, tako kot bi moderna čarovnica naredila. Se pravi, včasih so se vozile iz metlo, danes iz sesalci in tudi tehnike so danes bolj za ta čas. Bolj za ta čas, ja. Bolj za ta čas, ok. Zdaj, v februarju smo, a ne? Že januarja si nam napovedala, da je februarja vendarle taka vse prisotna energija ljubezni in ljubezen se pravzaprav zmeri začne pri sebi. Sama recimo opažam spet pri sebi in dejansko pri drugim, da je dejansko to najbolj tisto, kar nam manjka. Da se sprejmemo, pa da se dejansko imamo rade. Moderna čarovnica ima rada sama sebe, ne? Pa se sprejema kljub temu, da ima tlele malo preveč, pa tlele malo pa tole, pa ne vem karkoli.
Ja, točno tu je, ker če smo mi srečni, so srečni tudi ljudje okoli nas. Ne? Če nismo srečni, treba videti, zakaj nismo in kaj nas moti. Tudi če nas moti tlele malo trebuščka, treba pogledati, zakaj. Ne? Spet so tu lahko neka prepričanja. Lahko se tudi v karti vidi, želi biti lepa ta oseba. Lahko ima tako visoka pričakovanja, da v bistvu treba tudi tle vibracijo počistiti, ker nima realnih pričakovanj. Moramo prizemljiti osebe. Mi živimo na tleh, smo na Zemlji z namenom, ne? Nismo v vesolju in na enem planetu. Zdaj bi bilo lepo, ne? Tudi recimo iti kdaj na kakšen planet, ampak smo tukaj, na Zemlji. In tu jaz hočem ljudem povedati, da naj se prizemljijo, naj bodo tukaj, naj bodo v trenutku. Tudi Džotiš govori, da moramo živeti tukaj in zdaj. Ne kaj je bilo včeraj in kaj bo jutri, ampak kaj je zdaj ta trenutek. Tudi cilj nikoli ni znan. Ne moremo, tudi karta ni nobeno napovedovanje, da bom jaz napovedala, kaj se bo zgodilo. Ker cilja se ne more vedeti, kakšen bo. Zdaj bi kakšen rekel, da gledaš v stekleno kuglo, a ne? Imaš neke programe, moderna čarovnica, pa potem Džotiš obvladaš, to boš ziher napovedovala, vedeževalka prihodnost. Ja, tukaj ni mislijo, ampak ni tako. A te dejansko kdo pokliče pa ti reče? Zdaj že nekaj časa ne. Na začetku pa ja, so me tudi tu spraševali, če jim lahko pogledam, kdaj bodo loto dobili ali pa take stvari, ne. Ampak tu se ne da, ne. Tudi tu, ko se pogleda recimo letne napovedi, tu je vse samo neko predvidevanje na podlagi znanja, na podlagi planetov, kakor vremenoslovci ne morejo čisto procentno napovedati, kakšno bo vreme. Imajo pa aparate, s katerimi si pomagajo in že kar to natančno lahko napovejo. Ampak ne moramo jih pa zdaj si rekel, da bo sneg, snega pa ni, ne. Ker narava vseeno dela svoje in je potem tle še naša svobodna volja in vse, ne. Tako da je malo težko, jaz vse tudi tako pustim, da ne vzameti 100%. Ne kot napovedovanje. Ne kot napovedovanje, ampak bolj res, da se gleda energijo in da se dela na sebi, tako kot si ti rekla, začne se zmeri pri sebi. Zmeri pri sebi, tudi če se dogajajo res težke stvari, treba pogledati, zakaj so take težke stvari. Lahko tudi karta ne kaže v to smer, se pravi, da si oseba tu zmanifestirala. Treba spet le pogledati, zakaj. Ampak tu se ne da v eni uri, zato pa so te mentorski programi, da gremo lahko globje in da res pogledamo, kaj muči to osebo. Težko je tudi zdaj tako razložiti, ker je res čisto vsak ta program individualen. Prilagojen, ne, zdaj ti rabiš nekaj, jaz rabim nekaj, ena tretja oseba rabi spet nekaj drugega in nobeno svetovanje ni isto, se ne ponovi. Ampak ali recimo ti opaziš, da ljudje, ki so v sadesatju, da imajo več težav ali pa da se slabš počutijo ali pa da jih to bolj obremenjuje, pa dejansko ne vejo zakaj? Opažam, čeprav tudi opažam, da smo toliko že različni Džotiš svetovalci govorili o tem obdobju, da ljudje kar vejo. Te, ko vejo, jim lepo grejo čez to obdobje, oni, ko pa ne vejo, pa opažam, ja. In pol, ko pridejo k meni in jim povem, dosti jih tudi pride zaradi tega, ker slutijo, da so v tem obdobju in pol vidijo, da so res, se lahko pripravijo, ne, ker tu ni 7 dni, tu je 7 let in pol in v tem 7 letih in pol, če ti prideš recimo, ko si v 4. letu, 5., se da še kaj narediti, ne. Aha, ja, seveda, čisto na koncu verjetno ne. Tudi lahko, ne, ker še zmeri energija ostane obdobja, energija lahko se čuti tudi 4 leta, sploh če nismo naredili, ker nam je hotel, sadesati se gleda energija Saturna, ne, in če nam je Saturn nekaj želel povedati, in če mi ga nismo slišali niti enkrat v 7 letih, bo lahko še 3 leta se vleklo potem. Niti enkrat, ker Saturn želi, da delamo na sebi. Spet izhajamo iz sebe. On želi, deli na sebi, pejdi kdaj na meditacijo, daj pomagi ljudem, bodi skromen, rajši imej manj, A miš, da je meni Saturn to rekel, jaz sem napisala knjigo Darilo teme, ne? Pa glih zdaj razmišljam v najhujšem obdobju svojega življenja, kjer me je ta Saturn najbolj, zdaj s februarjem se dejansko konča. In sem prav čutila, da želim nekaj narediti tako, ne, za ljudi, da nekaj da daš od sebe in da to tema, da se to lažje sprocesira. Sigurno ti je tu Saturn rekel, ker tudi Saturn je povezan s temo, z nočjo, tudi Saturn je povezan s tem strahom, ker Saturn je tudi minevanje, mi se pa bojimo minevanja.
recimo vzhodni svet se tega ne boji tako, ne, čist drug. Oni to gledajo kot neko odrešitev, mi pa samo nek strah, ne, bohvar, če nekdo zboli. Ja, verjetno zaradi tega, ker smo prepričani oziroma so nam dali iz Biblije ven, da reinkarnacija obstaja. Točno to, In mislimo, da je to konec, ne? Ja, sej, in pol se bojimo in vse, kar se bojimo, alarm. In ne mi nič o tem govoriti, bojim se, bom raje šel mimo tega. Ampak mi smo tle, ne moramo iti mimo. Dan ima, mislim, če gledamo dan, ne, cikel ima dan in noč. Ne moramo mi reči, zdaj po noči me je strah, noč bom preskočil. Se ne da. Je namenjen tudi noč zato, da se mi spočijemo, ker ne moramo biti budni 24 ur na dan. In isto je tudi to obdobje na nek način, da spoči se. Kakor ta noč, ne. Ampak lahko v tem obdobju ti vseeno ustvariš, tako kot si ti knjigo napisala, vse sorti, ne samo eno, ne, več si jih napisala, je bilo super obdobje, ne, če tako pogledaš. Ja, moram reči, da jaz sem zelo hvaležna tudi tebi za orodje Džotiša, za to, da si mi približala to, da sem nekako, ja, mislim, za mene je pravzaprav zadnjih 7 let in pol najlepše obdobje mojega življenja. Definitivno. Intenzivno zaznort, a ne? Jaz pa ga nisem še končala, jaz ga še imam sadesati. Še do leta 23, tako da imam še kar 2 leti, ampak meni je najlepše obdobje v mojem življenju. Se pravi, se lahko to spreobrne, ne? Meni je ful lepo obdobje, so bili tudi vzponi in padci. V tem obdobju, mislim, če gledam, sem največ tudi, kar se firme tiče in ljudi spoznala in največ izobraževala se, ampak, in to je to, ko pravi Saturn, več, ko boš naredil na sebi, bolj te bo on nagradil. In to je dejansko res. Vse lahko zgodi, tudi nesreča in bolezni in nekaj, ampak tu treba pogledati, zakaj očitno rabim počitek. Ja, meni je všeč, da imaš te mentorske programe, zaradi tega, ker načeloma človek ima frizerja, h kateremu zmeri hodi, serviserja, h kateremu hodi avto servisirati. Skratka, te zadeve grobe, take imamo poštimane, nimamo pa enega takega življenjskega mentorja, kjer nam res lahko pomaga, da živimo dejansko boljše. Ja, točno to. Jaz tam zmeri pravim, imamo vse sorti aparatur, vse sorti ne vem česa, avto bomo ne vem kolikrat pogledali, kaj pa mi, ki smo pa mi, ne? Tako da tu se meni zdi super naložba vase, ker se bo 1000-krat, milijonkrat bo potem bila spet vrnjena nazaj. In mislim, tu sploh ni debate, ne? Ali bi šel ali ne bi šel na tak program. Če te vleče, če nekoga zanima Džotiš, je tu sigurno prava odločitev. Absolutno. Ja, ponovadi damo za vse druge, pa za vse druge stvari več, kakor na koncu, pa za take stvari. Da investiramo vase. Odlično. Hvala lepa. Torej, 3 in 6 mesečni so ti tvoji mentorski programi. Odlično. Danes smo torej govorili o modernih čarobnicah. In čarovnija vsekakor je nekaj, kar lahko začnemo ustvarjati, kar lahko postanemo mi sami. In na kakšen način? Ja, ne zgodi se kar tak, da pade z neba. Nekaj je treba za to narediti. Kot vedno, ne? Še kakšna informacija na klepet@kavi.si, na YouTube kanalu pogledajte tudi minule oddaje in moje pogovore s Tino Orel, ki se je neverjetno spremenila v zadnjem letu, izžareva toliko več te ženske energije in radosti in vsega ostalega. In pejte, če ne verjamete, pejte pogledati kakšen pogovor leto, 2 nazaj, pa boste videli dejansko samo razliko in hkrati tudi unovili veliko koristnih informacij na zdravje.